Živjo, sem Julija Potrčavli, prevajalka iz finščine, estonščine in angliščine. Rada bi predstavila dve knjigi, ki sta lani v mojem prevodu izšli pri založbi Sodobnost. Prva je za otroke in sicer gre že za šesto v seriji slikanic Tine in Bine. Finska slikanica odštekana, zelo priljubljena pri otrocih in tudi njihovih starših, preverjeno. Druga pa je knjiga za odrasle, to je pa roman Selja Ahave, Preden moj mož izgine, tudi finska avtorica, zelo ganljiva zgodba o razpadu neke zakonske zveze. Tako, toplo priporočam.